Zdravo, evo, na kratko se oglašam, namen pa je predvsem ta, ko vam skozi en virtualni ogled čim bolj predstavim oziroma približam športne nogavice Go for Goal. Tako da, zdaj tisti, ki še ne veste, nogavice sem razvil zaradi tega, ker sem sam imel probleme oziroma težave z iskanjem pravih nogavic. Predvsem sem imel probleme z žulji, neprilagojočimi nogavicami, se pravi tisto odvečno nabiranje nogavic me je najbolj motilo. V bistvu žulji so pa bili tisti ključen razlog. Ponavadi sem imel 2-3 pare nogavice v obutvi, ko se ni pol stopalo preveč premikalo v samem športnem čevlju, ampak to ni bilo dovolj, ne. Vedno sem pač predolbel žulje in se potem nekako na podlagi tega podal v raziskave, ugotovil, ko je na tržišču kar nekaj nogavic, ki imajo različne lastnosti. Zato sem v bistvu tudi s spleta naročil okrog 50 parov nogavic, vse testiral, pa nekako iz njih pobral lastnosti, ki so meni najbolj ugajale. Potem sem v bistvu se odločil, kaj če ne bi jaz v bistvu naredil neke nogavice, ne. Zdaj vem, pač sliši se neverjetno, kako bom zdaj jaz lahko v bistvu nogavice naredil brez nekega znanja pa vsega. Ampak začel sem raziskovati na spletu, ugotovil, ko so materiali zelo pomembni pri sami nogavici ter način, na kakšnega je nogavica dizajnirala. Seveda sem k sodelovanju povabil strokovnjake, ortopede, fizioterapevte, ki se najbolj spoznajo na samo funkcionalnost nogavic oziroma stopal, strokovnjake na področju tkanin, pa športnike sem nekako spraševal oziroma jih intervjujev, kaj jih najbolj moti pri nogavicah oziroma kaj si želijo, ne. Ker sem pač želel iti v to smer, ko čim bolj nogavice prilagodim potrebam športnikov. Evo, in potem smo prišli nekako do končnega dizajna nogavic, izbrali prave materiale, pa jih poslali nogavice v samo proizvodnjo, ko nam naredijo prototipe. Jaz sem s prototipom takoj bil zadovoljen, ampak sem želel res preveriti tisto njihovo funkcionalnost. Sem pol naredil 200 prototipov in jih poslal v testiranje športnikom, ne. Športniki so bili navdušeni nad nogavicami, opazili so ful velike razlike med nogavicami, ki so jih običajno uporabljali, pa med našimi, ne. Tako da sem se pol odločil, ko gremo v proizvodnjo, tako da evo, od maja 2019 so nogavice na tržišču, pa dostopne tudi vsem uporabnikom. Evo, to je bilo na kratko o zgodbi. Zdaj pač lastnosti nogavic bom kasneje omenil. Pač tisto, kar vas očitno najbolj zanima, pri vsaki stvari so koristi, ne. Se pravi, kake koristi bom jaz imel, če obujem oziroma naročim te nogavice. Zdaj koristi za uporabnika so udobje, preprečevanje nastanka žuljev, stabilnost, oprijem, pa odvajanje vlage oziroma regulacija temperature. Evo, zdaj pa če gremo čez samo nogavico oziroma te materiale. Jaz bom izpostavljal materiale, imam pa tudi v bistvu mnenje športnikov oziroma uporabnikov naših nogavic, ko bom tudi te materiale oziroma lastnosti nogavic, kako bi pravil, pač ne govorim to na pamet, ne, ampak to prihaja iz testiranja oziroma iz naših uporabnikov, ne. Tako da evo, ta bela tkanina je tkanina Coolmax, ena izmed najboljših tkanin na tržišču, kar se tiče regulacije temperature, se pravi odvajanja vlage, hitrega sušenja. Pa če grem tukaj kar na mnenje, jaz imam mnenje kar zapisano, ker to pač na pamet ne vem. Evo, gremo na mnenje Dominike Čonč, se pravi slovenske reprezentantke nogometne. Ona pravi, da kar se tiče odvajanja vlage, mi je všeč to, da v primeru dežja, tudi ko so zelo mokre, ne postanejo težke.
Všeč mi je, da vlago odvajajo zelo hitro in da so zelo zračne. Potem imamo še mnenje Mojce Šoprl, plesalke. Prav tako te nogavice zelo dobro odvajajo vlago, saj tudi po večurnih treningih v stopalih nisem imela neprijetnega občutka vlage. Nogavice Go for Goal sem preizkusila tudi na celodnevnih izletih v hribe, kjer so me ponovno navdušile, saj v stopalih tudi po koncu dneva nisem čutila nobenih pritiskov ali bolečin v gležnjih, kljub temu, da sem bila cel dan na nogah. Potem imamo še mnenje mlade atletinje Neže Dolenc. Ob mrazu zelo pogrejejo stopalo, kadar je vroče, pa dobro odvajajo vlago. Tako da jo vidite, kaj ta tkanina res super preizkušena in podkrepljena z mnenji športnikov oziroma naših uporabnikov. Potem, če gremo naprej, ta material tukaj, se pravi ta temno siv, je tukaj na tem zgornjem delu, pa razporejen po spodnjem delu stopala. Se pravi, ta material smo namestili na te dele, kjer prihaja do največjih obremenitev stopala. Do tega smo prišli seveda preko fizioterapevta, ki nam je točno izpostavil, kar je dela stopala s to med aktivnostjo najbolj obremenjeni. Ta material je v bistvu tudi antibakterijsko obdelan, tako da evo, pa tudi zelo udoben. Pa imamo spet mnenja, Vanessa Majerič, spet plesalka. Nogavice Go for Goal mi blažijo bolečine, saj imam kot plesalka velike probleme s stopali. Zdržijo celodnevne treninge brez neprijetnih vonjav in čudnega občutka. Potem imamo Naido Nišič, spet atletinjo. Imela sem občutek, da nimam nič obuto, saj so tako lahke, a obenem se popolnoma prilegajo noge. Se pravi, udobje, mehkoba pa v bistvu zmanjšujejo tiste obremenitve po naporih. Potem, kako vidite, so tukaj nameščene oziroma pač se razlikuje barva, se pravi te črne črte, predstavljajo v bistvu oporo ahilovi tetivi, zunanjo zaščito zunanjega gležnja, pa podporo mišici nožnega palca. Gre pač za gosto pleteno tkanino, ki na nek način res pripomore k tem, se pravi, pri opori tetive, pri opori gležnju, stabilizaciji, pa podobno. Pa grem spet na mnenja. Evo, tu je eno zanimivo mnenje. Kutlič Marka, on je v bistvu hrvaški pevec pa rekreativni tekač. In sicer je nogavice preizkusil zanimivo na enem dobrodelnem teku. Pol teka, oziroma bom kar prebral mnenje. Po 12 pretečenih kilometrih me je začela boleti ahilova tetiva desne noge. Ta bolečina je vztrajala vse do pretečenih 32 kilometrov, ko sem obul nogavice Go for Goal. Bolečina je tako izginila, občutil sem, da je moja noga stabilna, v gležnju čvrsta. Krati sem občutil tudi, da vnetje tetive počasi pojenja. Se pravi, on je do 32. kilometra uporabljal navadne nogavice, potem je obul naše in takoj opazil razliko. Potem imamo tukaj slovenskega nogometnega reprezentanta v futsalu, Tjaž Lovrenčič. Nogavice Go for Goal so neverjetne, udobne in z dobro podporo na pravih mestih, predvsem tetiva. Potem spet atletinja Neža Dolenc. Že dlje časa imam težave z gležnji, večkrat si gležen zvijen in kadar imam te nogavice na nogi, čutim, da imam ojačan gležen in me je veliko lažje trenirati in tekmovati. Tako da, evo, pač ni samo neki marketinški pristop, ampak dejansko so te postavitve na nogavici postavljene tako, da dejansko uporabniku pomagajo. Pa če gremo spet naprej, ena izmed ključnih stvari pri tej nogavici je protizdrsni material. Se pravi, na tržišču je ogromno nogavic, ki ponujajo to protizdrsnost, se pravi stabilizacijo stopala v obutvi. Se pravi, preprečujemo, ko bi se stopalo preveč premikalo. S tem tudi pač nastajajo žulji,
ker pač trenje, prepogosto trenje, povzroča seveda žulje. Tako da, evo, kot sem pravil, na tržišču je ogromno nogavic z protizdrsnimi, kako bi pravil, tehnologijami. Ene imajo tiste protizdrsne blazinice, veste tisto, ko otroci imajo to pogosto, tiste male nogavice, ko imajo na spodnji strani take blazinice gumijaste, pa jim ne drsi, ne. Mi pa smo namesto teh blazinic šli v drugo smer in sicer smo namestili, oziroma namestili, del nogavice je protizdrsna tkanina, se pravi, ko je ta material vpleten v nogavico, je sestavni del nogavice, ne, to je ta svetlo-sivi material. In seveda smo ga tudi prilagodili predvsem, oziroma namestili predvsem na področje palca, saj kot vemo, čez palec poteka največji prenos moči in palec je tisti, ki rabi največji oprijem oziroma tisti grip pri odrivu, pri teku, pri vsem. Na peti pa tudi tukaj po celem stopalu. Tako da ja, ta protizdrsni material je v naših nogavicah tudi na notranji strani, se pravi, ta nogavica je obrnjena ven, pač navzven. Kot vidite, je dizajn povsem enak zunanji strani in omogoča tudi ta protizdrsnost. Tako v bistvu se nogavica oprime notranjosti obutve, stopalo, koža pa nogavice. Tako da res poskrbi za tisti optimalen oprijem oziroma stabilizacijo. Zdaj, če pokažem pač nekatere nogavice, ki sem jih tudi sam testiral, se pravi, to so tiste protizdrsne blazinice. Na tej nogavici so celo nameščene tudi na notranji strani, ampak meni je tukaj predstavljalo težavo predvsem v tem, kadar je taki neprijeten občutek na koži. Še večji problem pa je ta, da niso nameščene tukaj, se pravi na področju palca, kjer, kot sem omenil, poteka največji prenos moči. Potem so tukaj še ene nogavice s temi blazinicami, zdaj te so črne, upam, ko se vidijo te črne blazinice, to so take gumijaste. In spet niso nameščene na področje palca. Te nogavice niti nimajo na notranji strani nameščenih teh blazinic, tako da na nek način ti vseeno stopalo v nogavici leze gor dol, ne, zaradi tega, ker je samo na zunanji strani. Zunanja stran se oprime notranjosti obutve, tukaj zgoraj pa pač stopalo v nogavici drsi in seveda žulji se lahko nadaljuje zaradi tega trenja. Tukaj še imam pol ene, isto, te protizdrsne blazinice. Isto spet nimajo na palcu teh blazinic, pa tudi na notranji strani nogavice ni teh blazinic nameščenih. Tako da to je ena velika prednost, se pravi, napram oziroma pač v primerjavi z temi nogavicami, ki imajo te blazinice, se pravi, naše imajo na področju palca ta protizdrsni material, ki res stopalo stabilizira v obutvi. Tako da zdaj, če grem spet na nekaj mnenj naših uporabnikov glede te protizdrsne tkanine materiala. Mitja Lotrič, slovenski nogometaš, trenutno igra v Nemčiji. Evo, takoj ko sem jih preizkusil, so se mi prilepile na nogo in ne sezujem jih na niti enem treningu tekmi. Vedno jih imam gor. Predvsem zaradi tega, ker sem ponavadi dobil žulje z nekaterimi drugimi nogavicami, ampak odkar uporabljam Go for Goal, je tega res malo oziroma skoraj nič. In tudi noga se mi počuti v kopečki dosti boljše, ker mi ne drsi in mislim, da je to ogromnega pomena. Na koncu lahko tudi nekaj zaslug pripišem nogavicam Go for Goal za moj prestop v nemško drugo ligo. Evo, in pač tako mnenje, to je tisto, kar mene žene naprej, ne, oziroma pač nas pri Go for Goal. Se pravi, ko ti športnik da neko potrditev, ko si mu pomagal pri neki stvari, res pač zato se splača delati. Potem Mateja Zver, tudi slovenska reprezentantka nogometna,
pravi. V moji karieri sem menjala kar nekaj nogavic, tudi tistih, ki imajo protizdrsne blazinice, in od vseh se mi najbolj na nogo prilegajo Go for Goal. Noga mi ne drsi in je stabilna v kopačkah, kar je seveda pomembno za moje gležnje, še posebej, ker imam kar nekaj težav z njimi. So zelo udobne in po nekaj pranjih ostanejo mehke, druge nogavice pa trde. Med treningi na umetni travi so me ponavadi pekla stopala, sedaj z Go for Goal pa teh problemov nimam in sem zelo zadovoljna, da sem našla prave nogavice. Potem Maj Premzel, mladi teniški igralec. Predvsem mladi so tisti, ki se še ne zavedajo pomembnosti ne samo športne opreme, ampak predvsem nogavic pri vsakodnevni uporabi med aktivnostjo. Evo, Maj Premzel pa pravi. Po prvi uporabi nogavic Go for Goal sem šele videl, kakšna je razlika med nogavicami, ki jih lahko kupim v trgovini, se pravi druge blagovne znamke, in pa nogavicami, ki jih nudi podjetje Go for Goal, saj se mi je zdelo, da sem s nogavicami Go for Goal enostavno hitrejši. Nogavica se popolnoma preleže stopalo, v čevlju ne drsi in pa je malo debelejša kot običajne nogavice, kar preprečuje žulje in stopalo nudi popolno udobnost. Potem imamo tukaj še mnenje Adama Gnezde Čerin, se pravi slovenski reprezentant. Športne nogavice Go for Goal mi dajo super oprijem v kopačkah, pomagajo mi pri težavah z žulji. So zelo udobne in ohranjajo mehkobo tudi po več pranjih. Potem še tukaj Dragan Gajič, slovenski rokometaš. Oprijem in občutek stopala v nogavici je odličen. V primerjavi z navadnimi nogavicami je stopalo v nogavicah Go for Goal veliko bolj stabilno. Teh mnenj imamo na spletni strani objavljeni še več. Nekaj izmed teh, ko sem jih zdaj prebral, še nisem uspel dati na spletno stran. Jih je pa tam okrog, ne vem, okrog 100 trenutno gor. Imam jih še pa pripravljenih 100, da jih v bistvu dodam, tako da lahko uporabniki vidijo te prednosti preko drugih uporabnikov, športnikov, rekreativcev pa tako naprej. Zdaj, v bistvu, kaj je še ena posebnost nastičnih nogavic, mi jih delamo tudi, se pravi, otroško velikost, sicer od številke 30 do 34, tako da so primerna tista številka tudi za otroška stopala. Zdaj, v bistvu, v proizvodnji so mi rekli, ja, kaj boš delal take nogavice, to nihče ne bo kupoval, ampak otroška stopala so še toliko bolj pomembna, ker so še v fazi razvoja. In jaz sem pač gledal z te strani, ne. Pač starši, tisti, ki se zavedajo pomembnosti tega, bodo pač otroku omogočili malo boljšo opremo, ne. Zdaj bi se če tudi dodan, spomnim se, lansko leto sem bil del ekipe nogometnega kampa Marcos Tavares. In seveda otroci so prišli tja in sem jih gledal pol, ko so se obuvali v kopačke pri vsakem treningu. In to so imeli tiste velike štucne, ne vem, 6 številk prevelike za njihova mala stopala. In seveda, to so si tiščali not v kopaček in je to vse bilo nagužvano, not, tkanina. In seveda, en mali je dobil takoj žulnej prvi dan na peti velikega. In kaj je bilo, pač cel teden ni treniral, ne. Je bil bos tisto, kaj je lahko je treniral, pač brez kopačk cel teden, ker ni mogel obud več, ne, ker ga je bolelo. In mali se mi je fejs smililo, ne, mislim. In pač tu vidim to pomembnost športnih nogavic za otroke. Ne. Zdaj, dosti vprašanj tudi dobim glede same obstojnosti, se pravi, kako so nogavice obstojne. Zdaj, ker gre za take visokotehnološke materijale, je nogavice potrebno vzdrževati po navodilih, ki so priložene, se pravi, pranje do 30 stopinj, pa podobno. Zdaj, težko je tudi izmeriti obstojnost, ker obstojnost varira pač različno na podlagi oziroma ja, na podlagi športne aktivnosti, s ker se uporabnik ukvarja z njegovo širino oziroma strukturo stopala ter podobno. In je to ful žmetno določiti točno obstojnost, kako dolgo nogavice zdržijo, po domače povedano. Ampak sem dobil nekaj dni nazaj fejs dober izračun enega izmed rekreativnih tekačev in mi je poslal sliko, se pravi, ko se nogavice tukaj
mu strgale, saj normalno nogavica je pač potrošni material in se čez čas obrabi, ne, ko ga ti obremenjuješ. In mi je poslal natančen izračun, z njimi je, preden so se mu uničile, pretekel 1000 kilometrov ali 75 ur, se pravi 75 ur neprestano v njih. Pač ni to v enem šusu tekel, ampak pač čez cel čas, kak jih je uporabljal. Pa pri tem jih je 90-krat opral, ne. Tako zdaj pa pač ocenite, če je to primerljivo z nogavicami, ki jih tudi sami običajno uporabljate, ali pa pač ne. Zdaj, ko je še ena stvar, ko jo delamo, je personalizacija na nogavice. To pomeni, da si lahko uporabnik na nogavico da dizajn, ki ga želi. Se pravi, lahko je to, ne vem, zastave, imena ali pa pač čist neki barvni dizajn, pa tako malo popestri same športne nogavice, ker so zaenkrat na voljo samo še v tej beli kombinaciji. Tako da imam pa še eno novico, in sicer tako kot veste ali ne veste, glavno mi smo razvili še kratki model, pa visok z aktivno kompresijo, se pravi do kolena. In ogromno vprašanj dobim, kdaj do na voljo predvsem nizke nogavice, ne, predvsem strani tekačev. In tukaj imam en prototip še, od takrat, ko smo nogavice razvijali. In pač tako izgledale nogavice, ta kratke, se pravi, pridejo malo, čisto malo nad gleženj. Struktura spodnjega podplatnega dela je enaka sedanjemu modelu, s tem, da je pač krajši, ne, se pravi, pride malo nad gleženj, pa tudi poskrbi, copati malo pač nekako do sem, ne, obutev, in ko preveč spet ne prihaja do prevelikih, kako bi pravil, trenj tukaj zadaj, in seveda, ko bi spet prihajalo do žuljev, ne, tako smo poskrbeli, ko je nogavica malo višja, se pravi nad gležnjem, tako da so več kot primerne za same tekače. Ampak je tako, pač jaz vem, ko nekaterim naše nogavice odgovarjajo, nekateri raje posežejo po drugih nogavicah, drugih blagovnih znamk, pač čisto odvisno je, kaj ti bolj odgovarja, ne. Tako da ja, kar se tiče tega kratkega modela, trenutno delamo strategijo, kdaj bi ga spravili na tržišče, ker vse je povezano s stroški, zaradi visokokakovostnih materialov in proizvodnje, ki imamo preko slovenskega podjetja v Italiji, so i proizvodni stroški ful visoki. Tudi pač moraš vzeti minimalne količine, ki so kar velike. Tako da bomo videli. Jaz upam, ko konec leta pridejo tudi te na tržišče, pa bomo tudi z temi začeli vas navduševati. Tako da, evo, hvala, ko ste bili z mano. Zdaj, če imate še kakršnokoli vprašanje, mi kar spodaj v komentar napišite, pošljite sporočilo v zasebno ali karkoli, z veseljem odgovorim. Dodal bi še pa samo to, pač nobena stvar ne odtehta toliko kot mnenje, ki ga pač dobim od uporabnikov, ne. Pač včasih sploh ne prosim mnenj, ampak mi kar uporabniki sami pošljejo, in to je tisto v bistvu, zakaj sem tudi nogavice v prvotnem planu ustvaril. Se pravi, ko bodo nudile resen pomoč uporabnikom, ko bodo jim olajšale treninge, preprosto jim omogočile najboljše rezultate. Se pravi, ko odmislijo tiste, ne vem, bolečine, težave, povezane s stopali, in se osredotočijo samo na svoj šport, ki ga izvajajo, ne. Tako da, evo, hvala vam za pozornost, pa bodite dobro, pa smo na vezi. Čau.